Spoštovani, spoštovani, pa je prišel dan D, ne zato, ker se začenja zadnji krog te sezone v prvi ligi Telemach, ampak je to dejansko prvi dan D za Gorico in Tabor, ki se bosta udarila. Prve lige in takrat so bili presenetljivo uspešnejši Sežanci, ki so najprej doma zmagali z 2:1, potem pa tudi v Gorici zdržali in mimo gola gre Kole. Kakšna priložnost tako je za Tabor. Jaroslav Stanković že v prvi minuti, dobre pol minute igre je minilo, ko je Tabor prišel do, rekel bi, svoje prve zlate priložnosti na tekmi. Proti napad, podarjeni Žužderi, nova velika priložnost za Sežance in še enkrat pravi Linkar. Še ena krasna obramba Uroša Linkarja, sam pred njim je bil zdaj Luka Šušnjara, ostaja pa nič proti nič. Karica, Karica! Lepo na desno stran, je zdaj morda priložnost, padec v kamskem prostoru, 11 metrovka. 11 metrovka v korist Gorice, bi težko karkoli dejal. Tole se zdi, da je Stanković zadrsal celo povsem mimo Petroviča. Iz tega zornega kota je kontakt sicer viden, ampak... Toda kar je, je, Velikonja je dobil dovoljenje, Velikonja, Velikonja zanesljuje in ena proti nič za Gorico v 3:30 minuti tekme. Šesti Etijev gol v tej sezoni. Dolga podaja diagonala na Karico, Karica, Karica mimo Zeka, priložnost, Karica v sredino in odbija Aleksandar Zeljković v zadnjem trenutku. Na desno stran, pa pa je na levi, tole je dober predložek in še enkrat Linkar. Še enkrat, sijajno, Uroš Linkar. Rošec, Briški, Šušnjara. Še en predložek. In ponovno Linkar, ponovno Linkar. Žoga je preletela. Šušnjara. Tole je bil nov predložek in še enkrat. Tole Anzenge, Anzenge, veliko prostora na desni strani za Šušnjara. Šušnjara Briški, kakšna priložnost, ponovno za Tabor. Briški z 2 metrov mimo vrat prekrižal se je zdaj Dušan Kosič na klopi Tabora, ker drugega mu niti ne preostane. Hvala za čestitke. Seveda najprej se je potrebno dobro regenerirati od te tekme, ki je bila seveda naporna tako fizično kot psihično, in potem se pripraviti maksimalno za Aluminij skozi cel teden z enakim odnosom, ki so ga fantje kazali do sedaj, nadaljevati s tem. Nismo še končali dela. Seveda tekma je bila težka, kot sem omenil že na začetku. Čestitke fantom za odnos, pokazali so pravi odnos, borbo do konca. Podredili so vse nekemu skupnemu cilju, borili se in na koncu nas je to nagradilo. Kako ste zadovoljni z današnjo predstavo svojih fantov? Zdelo se je, da so vendarle morda pustili kakšno priložnost preveč. Tabor bi
lahko to kaznoval že na začetku samega obračuna? Dobro, take tekme se ponavadi znajo zgoditi. Pač, mi smo imeli več za izgubiti danes kot Tabor. Tabor je seveda, pričakovali smo ta njihov visok pressing, pričakovali smo te dolge žoge za hrbet, oni so to dobro delali, seveda mi smo malce z nekim strahom mogoče šli v tekmo, to je tista malce psihološka blokada, kot sem že omenil, ko imaš ti več za izgubiti. Pa to se, take tekme se ponavadi veliko krat zgodijo, nekako vseeno sem čutil, da bomo lahko zdržali in da bomo tudi mi si uspeli ustvariti nekaj, da bi zadeli. Seveda danes ni bilo pomembno, ni bila pomembna lepota tekme, pomembno je bilo, da se ustvari rezultat in fantje so se temu maksimalno podredili, kljub temu, da taktično gledamo v pripravi na tekmo, smo tudi druge stvari si želeli in pričakovali, ampak je Tabor bil na koncu tudi ta, ki nas je prisilil v to, seveda mi pa si nismo smeli dovoliti nekega rizika v igri in zato smo potem tudi na ta način nastopali in na koncu izborili zmago. Vedno rečemo, da zmagujejo ekipe, ne posamezniki, ampak vseeno moje zadnje vprašanje sedaj še namenjeno za Uroša Likarja in Etienna Velikonjo. Uroš Likar dolgo časa drugi golman, danes zelo verjetno junak tekme in na drugi strani Etienne Velikonja prav tako dolgo časa odrezan od ekipe z vašim imenovanjem na mesto trenerja Gorice, se je znova znašel v začetni enajsterici, danes dosegel gol za zmago, kako pomembna bosta ta dva igralca v dodatnih kvalifikacijah? No, pomembni so vsi igralci, zdaj jaz ne bi pač Etienne vemo, kdo in kaj je, zelo pomembno je, da on pri teh letih kaže maksimalen odnos, da se podreja ekipi, to je zelo pomembno, ne gleda več sebe, zaveda se, kaj to pomeni za klub in tako tudi nastopa in je meni veliko lažje, ko imam takega kapetana ob sebi. Kar se tiče vratarjev, Uroš je bil prvi vratar, potem ga je poškodba zavrla, ampak ni bil problem v Dajčarju, pač odločili smo se za to menjavo, ker je Uroš zadnjih 14 dni deloval odlično na treningih in dajal res super občutek in zato smo tudi opravili to menjavo. On je opravil svoje delo dobro, ampak čakajo nas še tekme in potrebno se je ozreti na naslednje tekme. Sigurno je ena težka tekma, Sežana je po mojem mnenju zelo kvalitetna ekipa in si ne zasluži to drugo ligo, ker imajo kvalitetne posameznike, ampak danes smo bili z soigralci skupaj na zelo visokem nivoju, kar se tiče faze defenzive. Je res, da pač sem jaz mogel parkrat posredovati, ampak zato pač je golman. Ne? Naše delo nas še čaka ta teden proti Aluminiju, tako da sezona še zdaleč ni zaključena. Ja, nismo bili pripravljeni na to, kar se je zgodil. Do konca smo verjeli, da lahko ostanemo. Moj poklon igralcem za današnjo odigrano tekmo, ampak tako, kot se že sam povedal, je se nam ponavlja to iz tekme v tekmo. Danes smo si pripravili celo vrsto nekih priložnosti. Nogomet nam ni dal. Žal mi je fantov, ker se razvija par odličnih fantov v naši ekipi, da se nam je to zgodilo, ampak treba sprejeti, da je pač taka realnost. Pred tekmo ste omenjali, da upate, da bodo danes tudi sodniški trenutki na vaši strani, oziroma da bodo te momenti šli vam v prid. Zdi se, da je tekmo odločila prav ena takšna malenkost, kako ste sami videli situacijo ob 11 metrov. Bal sem se tega že pred tekmo, moram iskreno povedati. Skozi cele sezono smo imeli veliko težav s tem, verjetno, tako mora biti, če se pritožuješ nad tem in karkoli si seveda smešen, ampak dober del tega našega neuspeha gre tudi na to dušo. Kakšen je sedaj naslednji korak, kakšni so načrti, kar se klubske bližnje prihodnosti tiče? Seveda se bomo usedeli, pogledali, treba tole predelati spet, tako kot smo vse do zdaj tekme. Malo nam je manjkalo, ampak tisti, ki se spoznajo na nogomet, ki so pametni, vejo, da ni slučajno.
fante bi res pohvalil, da so delali v težkih pogojih, ko je bilo najtežje, so skrb držali in tudi današnja podoba je bila, to mi nekako kljub temu neuspehu, je en del mene zelo zadovoljen. Verjamem, da je v tem trenutku to zelo nehvaležno vprašanje, ampak vseeno, kakšna pa je bližnja prihodnost Dušana Kosiča? Tisti, ki me poznajo, vejo, da se vežem na ljudi, pohvalil bi jih od prvega dneva, ko sem prišel v Sežano. Je bilo odlično, seveda se tudi našim navijačem opravičujem v svojem imenu. Tudi jaz sem delal veliko napak, težko nam je bilo, ampak vsa čast jim. Ma, vedeli smo, da bo težka tekma in da bo šla v to smer, še posebej, če oni zadanijo, tako da imeli smo svoje šanse na začetku, pol smo nažalost nespametno naredili ta penal in pol smo vedeli, da bo težka tekma. V drugi polče smo šli napadati, Gorica se je dobro obranila. Nažalost, oziroma treba te stvari rešiti prej. Imeli smo šanse proti Bravu, imeli smo šanse proti Mariboru, da že prej rešimo, da prehitimo Gorico in da gremo v to tekmo, zadnjo tekmo na drugačen način, ampak na koncu vsaka čast Gorici, ki je izvlekla to deveto mesto, zdaj se bo mogla še boriti, da ostane v ligi. Tako da jaz mislim, da našim fantom lahko samo čestitam, dali smo vse na igrišču, nažalost dosti krat ne izkoristili naše šanse in to je rezultat tega. Veliko je bilo govora, kaj ta scenarij pomeni za klub, kaj pa za vas? Mislim, iskreno povedano, nisem niti razmišljal, da bom o tem razmišljal danes. Sem srčno upal in verjel, da bomo odigrali še dve tekme skupaj, ampak nažalost je kar je, zdaj bomo prespali noči, jutri se še enkrat dobili in da pol, tudi jaz počasi se odločim kaj in kako naprej.